Spoštovani gledalci in gledalke Studia Bistrica, lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji si lahko ogledate večer jazz standardov v Bistriškem gradu, literarni večer z Esadom Babačičem, odprtje razstave Zgodba o Solnici, 7. regijska likovna kolonija na Črešnjevcu, zaključek literarnega natečaja v krempljih Trinajstice, nogometaši Bistrice zmagovito končali prvenstvo. Mladi nogometaši Bistrice ostajajo v elitni druščini. V Bistriškem gradu so preteklo sredo izvedli večer jazz standardov ob kozarcu vina Jazzovito. Na koncertu so nastopili vokalistka Teja Pančič, Maj Korešar s kitaro in gost Jernej Senegačnik mlajši s trobento. V knjižnici Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica so pretekli četrtek gostili literarni večer z Esadom Babačičem, ki je predstavil svojo knjigo Priročnik za neuspešne. Priročnik za neuspešne je bridko iskrena, duhovita in neizprosna knjiga o neuspehu. Esad Babačič razkriva, zakaj prav v sprejemanju porazov morda skrito največje človeško dostojanstvo. Neuspeh je marsikaj, tako kot je tudi uspeh marsikaj. Nekaj dni nazaj sem bil na obisku na Vodnatu, kjer sem jaz gor rasel. Vodnat je krajevna skupnost v centru Ljubljane, v bistvu in klinični center je v tej krajevni skupnosti, Vodnat. In leta 80 sem se jaz tja preselil, ko je Tito ležal v kliničnem centru. In takrat je tudi punk se začel in takrat sem jaz pisal že besedila za punk skupino in Tito se je ravno poslavljal v kliničnem centru. In jaz sem v ta stanovanje se preselil, to se pravi, točno nekako v istem času. In sem šele, ko sem vstopil v stanovanje, ugotovil, da je v tem stanovanju pred mano živel Niko Grafenauer. Kar je bilo neverjetno, mi smo bili dejansko, družina smo bili zato, ker mojih staršev pokojni so, smo bili dejansko res iz delavskega razreda, praktično z dna. In z dna smo tudi prišli, jaz sem prišel iz Streliške ulice, to je Streliška ulica pa pod gradom, zelo blizu Roške, tam, kjer je potem bil Janša v zaporu. Tako da sami te neki zgodovinski trenutki so se odvijali okrog mene, ne da bi jaz si glih to želel v življenju.
In smo mi dejansko prišli iz te streliške iz kleti, vlažne kleti pod gradom na severni strani, to se pravi Ljubljane, kjer voda ni niti pronicala, ker je tak teren, ne, poleg tega, da je to severna stran, pač je bila toliko večja vlaga in moja mama je dejansko v želji, da bi uspela, ne, za njo je bil uspeh torej to, da bi šli iz tega stanovanja ven, da bi zapustili to letno stanovanje na Streliškini, je me celo nekoč vzela s sabo in je šla k Titu. Z vlakom je šla v Beograd na obisk Titu. Jaz nikoli nisem zvedel, je ona do Tita prišla, ampak domnevam, da ji ni uspelo. Ampak ona je toliko bila vztrajna, toliko je hotela pomagati, da je pač iz obupa preprosto to naredila. In potem smo dobili ta stanovanje na Vodmatu in sem prišel gor v 4. nadstropje in nisem mogel verjeti, no, da je Niko Grafenauer živel v njemu. Čeprav Niko Grafenauer, ki je nekaj let kasneje začel skupaj z Novo revijaši tisto, kar smo potem poimenovali Slovenska pomlad in osamosvojitev in tako naprej. In pred dnevi sem obiskal to stanovanje, v tem stanovanju pa zdaj živi bratranc od mojega prijatelja Andraža Poliča, ki je pa nečak od Raca, od Ratka Poliča, svoja družina Poliči, ne. In me je pelil, me je povabil na gor, da obiščem to stanovanje in sem prišel noter in stanovanje je zdaj krasno, zrihtano vse. In noter je bil ta bratranc od Andraža in je imel majico Pečjak, ne. Zdaj, ampak ta majica Pečjak, ne, kako je to mogoče, ne. Ker jaz sem pa takrat, ko smo se preselili na Vodmat, delal v pekarni Žito, na Šmartinski, ne. In sem takrat tudi napisal pesem Lili Marlen za vsakega pravega delavca, ker mi je bilo zelo težko delati v tej tovarni, nisem se glih znajdel, a ne, v teh 3 izmenah. Ampak je bila neka romantika v tem, a ne. In sem pač napisal pesem, kako je težko vstajati in iti v tovarno, spravi iti v pekarno in tako naprej. In zdaj jaz pridem v to stanovanje in Marko, ne, spravi ta Marko s majico Pečjak, jaz gledam in on meni in on se začne pogovarjati z Andražem, ne, ga vpraša Andraž, pa kako pa kaj hodiš spat, ne, pa ja tako po dnevu enkrat, 2krat, 3krat, pa jaz dojamem, on dejansko dela v pekarni, ne, še vedno, ne, in potem se začnemo smejati, ne, in mu jaz pravim, da ne mogoče, da še ta koincidenca, da je on zdaj v tem stanovanju, kjer sem jaz bil, ko sem v pekarni delal in on delal v pekarni. Na koncu sem mu podaril to knjigo, priročnik za neuspešne in njegova prva reakcija je bila, pa dže baš mene nađe. Ne, češ, kao pa, ne, zdaj pa še to, ne, še ta udarc, ne, zdrava je bila hčerka, ne, ona se je seveda zabavala, ampak, ker je bilo res duhovito, no, pravim, da je to bil en najbolj pristnih in tudi iskrenih odzivov na to, kaj ta knjiga je, ne, mislim, kdo si sploh želi priročnika za neuspešne, a ne, mislim, ker v istem hipu pač si priznaš, oziroma, če ga bereš, ne, da si neuspešen, a ne. In mi živimo pa v svetu, ki je obsojen na uspeh. V Graslovem stolpu v Slovenski Bistrici so pretekli petek odprli razstavo z naslovom Od tradicionalne do sodobne keramike, zgodba o solnici. Avtorice in avtorje, ki ustvarjajo v keramiki, so tokrat spodbudili k razmisleku o funkciji, simboliki, obliki in sodobni interpretaciji posode iz žgane gline za shranjevanje soli. Zbrane je uvodoma nagovorila predsednica Centra domače in umetnostne obrti Slovenska Bistrica, Ljubica Zgonec-Zorko. Keramika nas že tisočletja spremlja v vsakdanjem življenju. Hkrati pa ostaja živ medij umetniškega izražanja. Prav ta preplet med tradicijo in sodobnostjo, med rokodelskim znanjem in umetniškim raziskovanjem je tudi osrednje izhodišče naše razstave.
Razstava je od leta 2009 stalna spremljevalka mednarodnega trienala keramike Unikum. Skozi leta je prerasla okvir klasične spremljevalne razstave. Na odprtju razstave so najboljšim avtorjem izročili nagrade. Župan občine Slovenska Bistrica, dr. Ivan Žagar, in predsednica strokovne komisije Teja Hlačer sta prvo nagrado podelila Andreji Koblar-Perko za delo Solnica. Delo izstopa po izjemno premišljeni povezavi med mikroskopsko strukturo kristalov soli in sodobno geometrijsko formo. Prepriča z dovršeno izvedbo, močno simboliko in izrazito avtorsko zrelostjo. Čestitamo! Razstava je na ogled do 12. septembra. Pri Lovskem domu na Črešnjevcu je preteklo soboto potekala 7. regijska likovna kolonija. Prireditev je organiziral KUD Štefan Romih Črešnjevec v sodelovanju z območno izpostavo Javnega sklada za kulturne dejavnosti Slovenska Bistrica. Zbrane je uvodoma pozdravila vodja območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti Valerija Regoršek. Prijavilo se vas je kar 40, kar nas seveda zelo veseli in dobrodošli tukaj na Črešnjevcu. Proti koncu kolonije boste danes prejeli tudi priznanja za sodelovanje, ki jih boste podelili gospa Brigita Krajnčič, dolgoletna, aktivna, zanesljiva, vsestranska in nepogrešljiva članica likovne sekcije Črešnjevec. In gospa Mirela Štumpf, nova predsednica likovne sekcije Kulturno-umetniškega društva Črešnjevec, ki je svojo funkcijo sprejela zelo odgovorno in mi je bilo z njo užitek sodelovati. Iskreno upam, da se boste danes imeli lepo in da boste predvsem uživali pri ustvarjanju vaših likovnih del na temu čudeži narave. V knjižnici Josipa Bošnjaka Slovenska Bistrica je pretekli ponedeljek potekala zaključna prireditev literarnega natečaja s podelitvijo nagrad v krempljih 13. Tokratni že 4. natečaj po vrsti se je znova tematsko navezoval na bralno značko za odrasle. Prireditev je povezovala Mojca Plaznik-Plavec. Namen našega literarnega natečaja je iskanje talentov, skritih talentov, ki nimajo dovolj poguma, da bi se morda opogumili pa poslali svoja besedila na kakšne večje natečaje, morda že kakšnim urednikom ali založbam. Zato vabimo pač te ljudi, ki skrivajo svoj talent, da pridejo k nam, da se tukaj pokažejo. Se je njihovo delo potem objavljeno v zborniku, ki ga na koncu literarnega natečaja vedno izdamo, tako da imajo natisnjeno pravzaprav svoje delo. Koliko prispevkov ste letos sprejeli in kako ste zadovoljni z odzivom? Na letošnji literarni natečaj oziroma na razpis je prispelo 38 besedil, kar je nekoliko manj kot prejšnja leta, vendar pa je to po vsej verjetnosti zaradi tega, ker je bila tema tako izbrana, da je morda malce težje pisati nanjo. Moram pa povedati, da so člani strokovne komisije bili letos izjemno zadovoljni s kvaliteto besedil. Torej, kvaliteta se je dvignila, kvantiteta pa malo upadla. Nam lahko poveste nekaj torej o temi in po čem je letos natečaj izstopal? Tako kot ponavadi smo temo natečaja navezali na temo naše bralne značke za odrasle, ki je bila v letošnjem letu pod naslovom V krempljih 13. Iskali smo vse, kar je torej nadnaravnega, v zvezi s čarovništvom, z vedeževanjem, s takimi stvarmi. Se pravi, morda tudi zaradi teme malo manjši odziv, se ljudje nekako še vedno bojijo takih stvari in mogoče je malo težje pisati o tem, se odpreti, razgaliti svoja razmišljanja, kar se tiče tega, se veste, kako je, ne, še vedno nekako tabu tema. V kategoriji Kratka zgodba za odrasle je strokovna komisija za najboljše izbrala besedilo Tomija Rozmana Podlege v 13, ki so ga izbrali tudi za najboljše besedilo natečaja. Besedilo je nastalo v bistvu kot provokacija, ker nisem vedel, kaj pisati.
Ja. Drugače pa me je navdihnila predvsem pojav generativne umetne inteligence in nevarnosti povezane z njo. Koliko časa že ustvarjate oziroma literarno pišete? Prvo zgodbo sem napisal v 2. razredu, takrat me je učiteljica Milena pohvalila, no potem precej let nisem, začel pa sem ponovno pred 10 leti, najbolj intenzivno pa zadnji 2 leti. Imate kakšno sporočilo za mlade in za druge ustvarjalce? Razmišljajte sami in ko ustvarjate, ne uporabljate generativne umetne inteligence. V kategoriji zgodba za otroke in mladino so kot najboljše prepoznali besedilo Monike Bukovec, Veveriček Bobi in Zajček Pepi na 13. dan v mesecu. Medtem ko je bila v kategoriji pesem najboljša pesem Katje Rade Samo navzdol. Obiskovalci so lahko slišali vsa 3 zmagovalna besedila. Za glasbeno spremljavo pa sta poskrbeli učenki Glasbene šole Slovenska Bistrica. Nogometaši v 2. slovenski nogometni ligi so minuli vikend odigrali zadnji 30. krog sezone 2025-26. V tem zadnjem krogu so igralci KTM in Pol Bistrice v športnem parku odigrali srečanje z ekipo Slovana. V tekmi, kjer ni manjkalo zrelih priložnosti na obeh straneh, so se prve prvenstvene zmage na prenovljeni travnati površini veselili domači nogometaši. Za minimalno zmago z 1-0 je svojim krstnim golom v majici Bistrice poskrbel in to v drugem delu igre Sen Džumhur. Res sem zadovoljen s tem zadetkom, lahko bi bil že tudi prej, kakšno tekmo prej bi prišel, ampak res sem vesel še enkrat za tole tekmo, pa rad bi čestito celotni ekipi za današnjo borbeno predstavo. 11-terica Slovana je tako iz Slovenske Bistrice odšla brez prvenstvenih točk. Kljub temu pa so v srečanju zamudili veliko zrelih priložnosti za drugačen končni izid. Ja, bili smo dobri, sploh prvi podsajt. Se mi zdi, da smo bili bolj dominantni. Pokazali smo karakter, imeli smo veliko priložnosti, sam nismo zabili. Drugi podsajt smo malo popustili, ampak še vseeno, mislim, čestitke fantom, tako je eno pisano pravilo, če ga ne daš, ga dobiš. Škoda za te smo izgubili te 3 pike, ampak res smo pokazali, da smo ekipa. Tekmo, na kateri so pravico delile tokrat prvič v Slovenski Bistrici sodnice, glavna je bila Aleksandra Česen, so bolje, kar se tiče priložnosti in polpriložnosti, odprli domači nogometaši. Najprej je poizkusil Jaka Kasnik, ki je udaril v okvir vrat gostov. Žan Baskera je bil na delu za goste v 9. minuti in nato še v 14. Vrdoljak je poizkušal z glavo. Proti napad gostov Kondiča in Adroviča v 19. minuti gostitelji rešujejo s kotom. Daniel Džaječ bi lahko te akcije stržil več. V isti 26. minuti bi lahko videli avtogol domači. V 27. minuti pa krasen strel z glavo Šerpca in še lepša obramba domačega kapetana Primoža Pridriha. Med 30. in 40. minuto v prvem delu pa še poizkusi gostov. Najprej Rističa, nato z glavo Adroviča, prvi del pa je zaključil s poizkusom Mark Šerbec. Ja, se strinjam z vami, da smo danes pokazali res dobro igro, še posebej v prvem polčasu. Škoda, da nismo zadeli kakšen zadetek. Verjamem, da se je potem tekmo odpeljala v drugo smer. Drug polčas je tudi Bistrica pač je pokazala, da zna igra, da ni zastonj v vrhnjem delu lestvice. Vendar z današnjo tekmo sem zelo zadovoljen. Škoda, tako kot ste rekli, škoda za poraz. Sem pa tudi zelo zadovoljen s sezono. Fantje so res oddelali kvalitetno, dobro in gremo naprej. Drugi del tekme so bolj poletno začeli domači igralci, ki jih je tokrat kot trener z roba igrišča vodil pomočnik trenerja Anže Stegne. Bi se strinjal s tem, da je bila tekma zelo težka. Nasprotnik se je dobro opiral. Prvi počas smo bili malo anemični, potem smo se pa drugi počas dvignili pa pokazali svoj pravi obraz. Dvakrat je v prvih 5 minutah nadaljevanja poizkusil Luke Carrera Sanchez. Ofenzivo proti golu gostov je v 53. minuti nadaljeval Vrdoljak s prečko. V 58. minuti nevaren poizkus Slovana.
6 minut kasneje, natančneje v 64 minuti, pa Džumhur dosega edini gol na tekmi za 3 prvenstvene točke, skupno 45 in 6. mesto na koncu tekmovalne sezone 2025-26. Jaz sem tak igralec, ko se rad vključuje malo višje in na koncu sem dobil tudi podajo. Pogledal sem samo na gol, videl sem, da je golman stoji bliže prvi vratnici, videl sem, da je na drugi vratnici več prostora, sprva zadev in to je to. Oba trenerja sta na srečanju izkoristila tudi vse menjave. Pri domačih je v 83 minuti v igro vstopil tudi s 23 goli najboljši strelec mladinske ekipe Mojstrovine Bistrice Vid Tramšek. Tisto, kaj sem špilal, sem dal vse od sebe, moj maksimum in sem zelo zadovoljen pri Bistrici. Skozi potek sezone je pridno nabiral članske igralne minute, ki mu bodo prišle še kako prav v novi sezoni. Pa mislim, da še bom dobival več tekem, več priložnosti na tem novem stadionu v Bistrici in tudi rad se bi zahvalil trenerju Pevniku za priložnost in tudi trenerju pomočniku Anzi in mislim, da bom naslednje leto dal vse od sebe, da še dam več golov in to je to. Prvo ime stroke bistriškega kluba pa prav gotovo trener Robert Pevnik. Robert, torej, če se ozremo drugo sezono, ste tukaj v Slovenski Bistrici začrtali velike korake, torej z ekipo gradite iz pol sezone v pol sezono, kajti spremembe so velike, kar se tiče igralskega kadra. Kako bi torej ocenili tole letošnjo sezono? Jaz bi rad pohvalil igralce za prvi del sezone, za drugi del sezone. Ena taka specifična sezona, bom rekel, ker smo malo tekem odigrali doma, samo 2 na tej najlepši travnati površini. Sedaj v Sloveniji se lahko pohvalimo. Upam, da bomo to čuvali, da bomo znali to negovati. To pa pomeni, da nas čakajo težke tekme doma, ker vsaka ekipa bo motivirana, vsaka ekipa bo lahko tu igrala in verjamem, da bomo naslednjo sezono sestavili tudi takšen kader, da bo konkurenčen in da bo znal igrati nogomet in tako kot danes in v Triglavu in da bomo igrali vidno vlogo v naslednji sezoni. V Slovenski Bistrici bo tudi v novi tekmovalni sezoni domoval prvoligaški nogomet. Nogometaši Mojstrovine Bistrice so v konkurenci U15 starejši dečki in U17 kadeti ostali med prvoligaši, kar je zelo velik uspeh. Na skupni lestvici so na koncu zasedli 12. mesto in tako kronali uspešno krstno sezono med prvoligaši. To nam veliko pomeni, da smo sploh prišli lansko leto v prvo ligo, pa da smo zdaj tudi ostali, ker se nam pač priložnosti ponujajo za naprej. Lahko samo pokomentiram, da je bilo ogromno nekega dela, ogromno smo si tudi med sabo pomagali, trenerji pa vsi ljudje v klubu, da smo prišli do tega dosežka, kar ni bilo lahko, ker je seveda tisti, ko pridejo v prvo ligo, je pol najtežje obstati. Lahko pa, mislim, fantom lahko čestitam in kadetom in 15, da so res vsak trening, vsako tekmo dali vse od sebe. Zdaj ene tekme pač boljše odigrali, ene slabše, ampak na koncu mislim, da zasluženo ostali v ligi. Nogometaši Mojstrovine Bistrice so vse do zadnjega kroga reševali prvoligaški status. Tudi rezultati z drugih igrišč so jim resnici na ljubo šli na roko. Obe 11-terici pa sta največ pridobili, ko je na klop sedel trener Anej Lovrečič in to v drugem delu tekmovalne sezone. Meni se zdi, da nas je trener zelo dvignil. Po mojem ne je bilo takih rezultatov, če ne je bilo tega trenera. Prvi del smo bolj slabo igrali, zdaj ko pa prišel nov trener v drugem delu, smo pa bolj zaigrali in dobili več točk in se rešili izpada. Ekipi sta med prvenstvom imele vzpone in padce. Lepi dogodki pa bodo še dolgo ostali v glavah igralcev. Ja, najboljše je bilo proti Celju, ker je to moja bivša ekipa in tam je bilo tudi fajn dati gol, pa asistenco, pa proti Olimpiji, pa v bistvu vse tekme so bile zelo zabavne. Najbolj v spominu mi je ostala tekma proti Celju, ko smo tule zmagali 3-2. Najraje igram z ekipami, ki so na zgornjem delu lestvice, saj postaneš igrač z boljšimi igralci. Sicer pa borili smo se bolj z zadnjimi na lestvici, saj smo vedeli, da potrebujemo to za obstanek na prvi ligi. Mislim, bile so težke tekme in če ne bi želje pokazali, tudi verjetno ne bi v prvi ligi ostali. Da ima obstanek še večjo težo, pa je pokazal zadnji igralni krog, ko so v Slovenski Bistrici gostovali aktualni in tudi stari državni prvaki, nogometaši Maribora.
Vijoličasti so letos prepričljivo osvojili prvo mesto, tako v konkurenci U15, kot tudi med kadeti. V skupnem seštevku pa so konkurenco pustili daleč za seboj. Zelo veseli smo za to, ampak vedno poudarjamo, važno je delo in jaz verjamem, da tudi delo je pol posledica tega rezultata. Fantje so bili zelo pridni, marljivi, upoštevali vsa navodila, trdo trenirali in mislim, da zasluženo osvojili naslov prvaka. V vrstah prvakov pa tudi ne pozabijo na svoje zveste navijače, v prvi vrsti pa navijačice, ki jih spremljajo na njihovi športni poti. Smo zelo veseli, da smo prvaki lige, saj se je pokazal trud, ko smo ga vložili čez celo prvenstvo. Ob tej priložnosti pa bi rad pozdravil tudi vse punce, ko so nas spremljali skozi to pot. In prav slednjih je bilo veliko v Slovenski Bistrici, ki so zvesto navijale za svoje nogometaše. Najprej so na igrišče stopili starejši dečki v 15 v vijoličastem in rdečem bistriškem dresu. V obračunu Maribora in Mojstrovine so gledalci videli 7 golov, v prvem delu 4 in v drugem polčasu 3. Vsi doseženi goli pa so na koncu dali rezultat Bistrica 1, Maribor 6. Ja, tekma je bila zelo težka, nasprotnik je bil dober, začeli smo slabo, potem smo na konec prvega polčasa malo prevzeli, ampak vseeno na koncu žal poraz. Mariborčani so v srečanju povedli že v 3. minuti, strelec Žiga Kocbek. Za vodstvo 0:2 je v 11. minuti poskrbel Husko Nuhanović. V 13. minuti so gostje zadeli vratnico. Erazem Tisnikar je v 22. minuti za domače z prostega strela z 30 metrov stresel prečko. Za vodstvo vijoličastih z 0:3 je z glavo zadel Lukas Lavrič. V zadnji minuti prvega polčasa so domači z obetavno akcijo zapretili vratarjo gostov. Po kotu pa je z glavo zadel Nino Đurđević za polčas 1:3. Ja, zadetek proti Mariboru ni glih lahko dati, ne. Sem zelo vesel na ta gol. Na začetku drugega polčasa 2 obetavna napada gostiteljev. Nato pa odgovor gostov za vodstvo 1:4. V 76. minuti Aleks Lazić zadeva za 1:5. Jure Koležnik pa v 78. minuti preizkuša strel z glavo. Jure, danes z Mariborom, kako je bilo igrati kljub porazu? Super, ker so dobri nasprotniki in je bila zelo zanimiva tekma. 6. gol za Maribor pa je v 79. minuti dosegel Filip Širec za končnih 1:6. Visoka in zaslužena zmaga Maribora v tem štajerskem obračunu. V drugi tekmi dneva v konkurenci kadetov pa so prav tako zmagali Mariborčani, na koncu je bilo 1:3. Definitivno ni bilo lahko, sonce, vse zunanji vplivi na igro, drugače pa smo imeli igro pod kontrolo, rekel bi posest je bila skoraj oba polčasa na naši strani in tudi na koncu smo se pošteno veselili zmage. V prvem polčasu so domači zamudili kar nekaj priložnosti, da bi dosegli gol. Prav za 2 pa so poskrbeli gostje in to v tem prvem delu igre. Varovanci trenerja Marka Baruna so povedli v 10. minuti, strelec Nik Bartol. Minuto pred koncem prvega polčasa pa je vodstvo povišal Ante Mačukat. Domači so tako na odmor po prvem polčasu odšli z ostankom 2 golov. Ja, Maribor je zelo velik klub, zelo ima veliko kvalitete, tako da zmagala je želja. Vemo, kakšen nasprotnik je Maribor, dobri prvaki, ampak dali smo vse od sebe, boljši so bili, pa gremo dalje, naslednjo sezono, to. V drugem polčasu enosmerni promet v režiji Maribora, sled temu tudi zadetek za 0:3. V 77. minuti zadeva Jakob Franko. Častni zadetek za Bistričane pa dosega in to po lepem samostojnem prodoru Ahmet Avduli. Za zmago v Slovenski Bistrici pa so Mariborčani naslov še samo potrdili ter dali pomemben pečat njihovi nogometni šoli. Sigurno mi razvijamo igralce za naše prvo moštvo. Verjetno, ne vem, če ste gledali, naprej včeraj smo bili toliko veseli, da smo v članskem moštvu imeli 5-6 naših, v bistvu U17 igralcev, ki so igrali proti Aluminiju in tudi zmagali s 3:0. To je neki naš cilj nogometne šole, da imamo čim več naših igralcev, probamo
izstreliti v prvo moštvo. Maribor tako povsem prepričljivo slavi naslov državnih prvakov. Slovenska Bistrica pa zaslužen obstanek med prvoligaško elito v 15 in v 17.